dejansko imamo opravka s kriminalom belih ovratnikov. Imamo opravka z ljudmi, ki nam pišejo zakonodajo v naši zakonodaji na tak način, nihče ne bi smel zgubiti stanovanje, tega v zakonu ni, se pravi, kršijo tisto, kar sami pišejo. Protikorupcijska komisija, ki prejema plačo, naj začne razreševati to problematiko. Dejansko to se mora stopirati. Samo v toliko.